Razlogov, zakaj Subarujev ni več na cestah, kot jih srečamo, je več. Nevpadljiva oblika, visoka cena in velika poraba goriva. To je veljalo nekoč, danes pa ni več tako. Oblika je res subjektivna stvar vsakega posameznika, vendar za tega ne bi mogel reči, da ne izgleda dobro. 18-palčna platišča, pragovi, zajeten odbijač in velika grba na pokrovu motorja, ki izgleda kot razširjena nosnica pobesnelega bika, skupaj ustvarjajo prepoznavno in privlačno podobo. Bencinskega Subaruja si zaradi pogona in teže resda težko spravil po dvomestno številko pri porabi goriva. A ker je Subaru razvil dizla, je bojazen o visokih številkah sedaj popolnoma odveč. 7 litrov je povsem sprejemljiva številka. Z dobrimi 35 tisočaki resda ni najcenejši, vendar ko pobliže pogledate, kaj dobite za ta denar, je cena povsem sprejemljiva. V opremi so ksenonski žarometi, strešno okno, ogrevanje sedežev, samodejna klimatska naprava, 6 zračnih blazin in pomoč pri speljevanju. Pogrešam le parkirna tipala. Potem pa so tu še stvari, zaradi katerih navdušeni lastniki Subarujev prisegajo na to znamko. Medtem ko stalni vsekolesni pogon zagotavlja večjo varnost in boljše vozne lastnosti, tudi v zelo slabih pogojih, boxerski motor zagotavlja miren tek in nizko težišče. Zaradi tega ima ta Legacy kljub mehkejšemu podvozju še vedno izvrstno lego, hkrati pa je vožnja zaradi bolj prizanesljivega vzmetenja zelo udobna. Motor je že znani dizel, seveda boxerske zasnove. Zaradi teže in velikosti vozila se vam bo 110 kW sprva zdelo premalo, vendar motor navduši s prožnostjo že kmalu nad prostim tekom. Kljub zvezdam označki avtomobila, pa Subaru ni zvezdniški ali nastopaški avto. Predvsem pa ne razočara takrat, ko največ pričakujete od njega – na cesti.